Prehajamo na 11. točko, predlog pravilnika o spremembah in dopolnitvah pravilnika o subvencioniranju nakupa malih komunalnih čistilnih naprav, nepretočnih greznic in hišnih črpališč na območju občine Kamnik. Predlog pravilnika je objavljen v gradivu številka 15, predlagatelj župan, poročevalca pa Marjana Kadunc in Luka Svete. Z besedo ima gospa Marjana Kadunc, izvolite. Ja, hvala lepa. Občinski svet občine Kamnik je v lanskem letu sprejel nov pravilnik o subvencioniranju nakupa malih čistilnih naprav, nepretočnih greznic in hišnih črpališč na območju občine Kamnik. Pač na komisijo se je obrnilo več lastnikov objekta in sicer govorijo, da so imeli stroške nakupa čistilne naprave več kot 3 leta nazaj. Zagon čistilne naprave pa je bil upravljen bistveno kasneje, se pravi ob selitvi oziroma po pozivu koncesionarja. V tem primeru vloga ni bila odobrena. Spremembo pravilnika bi tako večjim upravičencem omogočili pridobitev subvencij za nakup čistilne naprave. Pravilnik se spreminja samo v 3. členu, kjer smo dodali, da upravičeni stroški lahko nastanejo v obdobju največ 3 let pred oddajo vloge za pridobitev subvencije oziroma oceno obratovanja in prve meritve iztoka iz male komunalne čistilne naprave ne smejo biti starejše od 3 let od oddaje vloge. Zdaj, tako kot sem opisala, mi smo kar nekaj občanov, ki so imeli starejše čistilne naprave, vendar niso naredili prvih meritev. Se pravi, na naš razpis se niso mogli prijaviti, ker so bili računi že starejši od 3 let. S to spremembo pa jim dejansko damo možnost, da se prijavijo na razpis in da sredstva tudi dobijo, vendar pa pod pogojem, da dejansko prve meritve oziroma oceno obratovanja in prve meritve niso starejše od 3 let. Zakaj 3 leta? Ker je po uredbi potrebno na vsake 3 leta narediti nove meritve. Se pravi, se naredi kontrola. Hvala. Hvala, Marjana. Odpiram razpravo, delovna telesa. Svetniške skupine, svetnice, svetniki, ne, zaključujem razpravo, glasovali bomo o predlaganem sklepu, občinski svet, občine Kamnik. Počutaj, včera sem jo zaspal. No, evo. Ok, to ne iskra, vas se najbolj sliši zdajle. Ok, še enkrat. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme pravilnik o spremembah in dopolnitvah pravilnika o subvencioniranju nakupa malih komunalnih čistilnih naprav, nepretočnih greznic in hišnih črpališč na območju občine Kamnik. Glasujemo. Magister Urban Bergant. Za. Natalija Berlec. Za. Anton Iskra. Za. Alenka Jušnik. Za. Karmen Kapla. Za. Jože Korošec. Že Korošec? Ni. Doktor Jarej Markel? Za. Nives Matjan? Za. Magister Šem Samojanovič? Sem za. Duško Papež? Za. Božo Pilej? Za. Ančka Podbevšek? Za. Bogdan Pogačar? Za. Žan Potočnik? Za. Robi Prosen? Glasujem za. Doktor Janez Rifel? Doktor Janez Rifel? Da. Edi Srujevič? Edi Srujevič? Ne. Matija Sitar Močnik? Za. Svetka Slapnik? Za. Anton Tone Smolnikar? Ja. Franci Spruk? Da. Marko Šarc? Za. Vetki Škraba? Za. Ivan Kovčakar? Za. Karla Urh? Za. Aleksandar Uršič? Za. Žaklina Zdravković? Za. Grega Zurman? Za. Igor Žalbi? Za. Jože Korošec tudi za. Sem okay. Nikaj ne vrgel. Ja. Za je glasovalo 8 svetnic in svetnikov proti. Nihče, ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.